Pozdravljeni, sem Natalie Vincent in sem uveljavljena in izkušena novinarka. Ko so producenti omenili, da bi naredila reportažo o Nidori, sem takoj podvomila o kredibilnosti tega shujševalnega produkta. Morda vam je ime Nidora znano, ker so ga omenjali mnogi priznani mediji, kot so New York Times, revija Time. Slednja je nase opozorila z osupljivo 6-mesečno raziskavo, v kateri je sodelovalo 1000 moških in 1000 žensk. Vsak od teh je v povprečju izgubil 13,7 kg. Najbolj presenetljivo pa je, da jim je to uspelo brez kakršnikoli zdravil in tablet, ter da bi spremenili svoje prehranjevalne navade ali se več gibali. Se sliši prelepo, da bi bilo res? Tudi jaz sem tako mislila, dokler nisem Nidore preizkusila sama. To mora pač preizkusiti vsak posameznik, da vidi, kako lahko je pravzaprav shujšati. Nidora ima dve strani, slano in sladko. Stran, na kateri piše slano, je namenjena vsem jedem, ki jih solimo ali popramo, kot na primer meso, testenine, zelenjava in krompirček. Na drugi strani piše sladko in slednjo uporabimo na vseh sladkih jedeh, torej sadju, sladicah in sladoledu. Čeprav na izdelku piše sladko in slano, to ne pomeni, da izdelek vsebuje sladkor in sol, ali da bo zato vaša hrana kaj bolj sladka ali slana. Pomeni le, da je namenjena to vrstni hrani. Nidora ne vpliva na okus hrane, tako da tudi opazili ne boste, da ste jo uporabili. Le potresete in čarovnija se prične. Na 100 000 ljudi je Nidori reklo da in izgubili so milijone kilogramov. Le poglejte te posnetke, ki prikazujejo ljudi pred in po uporabi Nidore. Vsi ti ljudje so s pomočjo Nidore izgubili ogromno kilogramov. Človek jih sedaj skoraj da ne bi prepoznal. Nidora je pomagala njim in bo pomagala tudi vam. Zagotovo boste zadovoljni.